bi radi sodelovali v naši nagradni igri in osvojili lepe nagrade, pa ne veste kako? Povsem preprosto. Preizkusite naše izdelke za tehnične izolacije, narejene s tehnologijo ECOS, postavite fotografijo ali video vaše izkušnje, naprimer z vašim pametnim telefonom, nato obiščite našo spletno stran ecos-experience.com in naložite svoje fotografije ali video. Takoj po odobritvi vaše ECOS izkušnje boste prejeli potrditveni e-mail. Svoje fotografije in videoposnetke nato delite s svojimi prijatelji in družino na socialnih omrežjih in tako poskrbite, da bodo lahko glasovali za vas, ter vam s tem omogočili, da postanete srečni dobitnik originalnega Weber žara ali ostalih lepih nagrad. Zgrabi svojo priložnost in sodeluj na ecos-experience.com.